Kakadudu, Foxner, otroci. Čeprav ste mi oprostili potegavščino z vrečkami, bom držal besedo. V gost grem. Pepe, hej Pepe, delaš se junaka, napihuješ se zelo. Sploh ne veš, kaj tam te čaka. V gozdu se izgubiš lahko. In že s svojim pepemobilom hitim v objem neokrnjene narave, mir in tišino zelenega gozda. Ampak pred menoj je še dolga in naporna pot. Pepe, ti je vroče? Ja, malo pa že, veš. Imam velik nahrbtnik, ki je poln najrazličnejše opreme in zalogo hrane za nekaj dni. Odločil sem se, da dlje časa preživim v gozdu, veš. Več dni, tudi po noči, pa se sploh znajdeš v goščavi. Pa seveda, zakaj pa te to zanima? Ker za nič na svetu ne bi bila sama v neznanem gozdu. To pa ja ni nič takega. No, se vidimo, grem, adijo. Foxner, si prišel pomagat? Oui. Veš, za njim morava, preden se znajde v težavah. Oui. Greva. Mislim, da je to pravi kraj zame. Polhov doživljajski park. In zdaj mislim tudi, da je že napočil čas za malico. V vrečke sem si pripravil kup dobrot. Ja, takole. Seveda pa tudi brez slavnih vilic ne bo šlo. Njami. No, kaj naj si privoščim najprej? Češplevec smoke? Sirove štrukle? Ali ohrovtov narastek? Hej, kam bi se skupaj zginil? V gozdu se ti lahko pripeti marsikaj. A ja, izgine malica, na primer. Ja, tudi. Ampak, veš, nimam občutka, da so mi malico izmaknile grozne gozdne zveri, ampak nekdo drug. Mislim, da je bil to... To je bil... Foxner! Presneti zvitorej pilisjak! Stoj! V gozdu imam vedno s seboj kompas, zemljevid in telefon. Ajo, jaz pa te krame sploh ne potrebujem. V gozdu se jaz orientiram po mahu na drevju, pa po soncu. Težava je le v tem, da mi že pošteno kruli v želodcu. Veš kaj, daj počakaj mi ti tukaj, jaz grem pa poiskat nekaj za podzob. Aj prav? Grem. Ampak gob še ni, borovnice pa so še zelene. Ajaj. Kako lepo je tu sredi neokrnjene narave. S pomočjo tele puščice bom našel pot nazaj. Edino tega še ne vem, kako naj si napolnim prazen tribuh. Ja, priznati moram, da mi ne uspe najti ničesar za podzob. Medtem, ko se presneti Foxner verjetno masti z mojimi češpljevimi cmoki, sirovimi štrukli in ohrovtovim narastkom. Ok. Priznam, pojma nimam, kje sem. Ko bi v tem nahrbtniku sam imel kakšno zalogo hrane, potem bi lahko tu zdržal več dni, tako pa bom umrl od lakote. Halo, Foxner? Poslušaj, temni se, Pepe pa potrebuje pomoč. Jaz sem vendar strašni ribič Pepe. In v mojem besednjaku izraz izgubljen ne obstaja. Tako. Kaj pa morda izraz na pomoč? Na pomoč! Ko se pozno po noči znajdem sredi divjega gozda, si najprej poiščem zavetje.
Zdi se, da bom za temi vrati na varnem. Škripljajo, ker tu ni nikogar, ki bi jih podmazal. Ježeš na robe, tu že nekdo stanuje. Sestradana gozdna pošast, ki mi bo pohrustala za večerjo. In to ne samo ena. Najrazličnejše grozeče spake prežijo name na vsakem koraku. Splezam na visoko drevo, ampak tudi tu nisem na varnem. Bežim, kolikor me nesejo noge, a gozd je po noči poln presenečen. Priznam, zajela me je panika, zato se ves trd od strahu opotekam skozi goščavo, dokler ne pritečem do starega motocikla. Čim prej moram priti na plano. A ja, morda se mi pa vse skupaj le sanja. No, upam. Kje sem? Očitno sem po noči pritaval, da sem in od izmučenosti zaspal. Kaj bi dal, ko bi samo sanjal? Me prav zanima, kako gozdne zverinice izgledajo zdaj, čez dan, ko je svetlo. Majhne, lušne prijatelje. Očitno se Pepe po noči ni znebil strahu. Kdo to pravi? Sploh pa gozda ne smemo podcenjevati, še posebej, če ga ne poznamo. Vedno pa moramo v gozd oditi ustrezno opremljeni. S čim že? Ja, s čim? S kompasom, zemljevidom in telefonom. Odlično, predvsem pa nas ne sme zajeti panika. Pa čeprav smo ostali brez, recimo brez malice. Ej, Foxner, pa to je moja malica! Ej, a gremo jest? Ja. Pejmo jest! Zdaj, ko sem se nabasal s hrano, pa mislim, da bi morali vsi skupaj tole dobro proslaviti. In to s plesnim žurom. Povabil bi otroke in kakadudoja, pa ne vem, kako naj jih obvestim. To je telefon. Pa res! Odlična ideja! Halo? Otroci, kakadudu! Se slišimo? A pridete na žur? Pridiš, Pepe, pridi z nami, bomo se igrali, take igre kot takrat, ko ti si bil še mlad. Pridiš, Pepe, pridi z nami, bomo se igrali, take igre kot takrat, ko ti si bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri, take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri, take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Koliko je ribič, Pepe star, No koliko je star, razume se na vsako stvar. zato je Pepe superstar. No koliko je ribič, Pepe star, No koliko je star, jaz vem koliko je Pepe star. Ljubič Pepe je star toliko kot zvezda, zato je Pepe. superstar, superstar, naš Pepe res je superstar. Superstar, superstar, naš Pepe res je star. Ribič, Pepe, pridi z nami, bomo se igrali, take igre kot takrat, ko ti si bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri, take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Ko sem jaz bil mlad, sem se igral še z dinozauri, take igre kot takrat, ko svet je bil še mlad. Ko svet je bil še mlad, ko svet je bil še mlad. Gozd je zakon. Svež zrak, prekrasna drevesa, neokrnjena tišina narave, zna pa gozd biti tudi malce strašljiv. Ja, ker je tako zelo velik in se v njem zlahka izgubiš. Ja, še posebej, če te v gozdu ujame tema
Ne? In takrat prekrasna drevesa v trenutku v naših mislih lahko dobijo strašljivo podobo. A to je samo naša domišljija. Gozda in njegovih prebivalcev se nam ni treba bati. Ne, ampak moramo pa biti v gozdu previdni, še posebej, če ga ne poznamo. Predvsem pa moramo vedno vedeti, kje smo in tudi vedno moramo znati priti nazaj tja, odkuder smo prišli. Bravo, Pepe. Premagala sva strah pred temnim gozdom. Ja, seveda. Če imaš tudi ti kakšen podoben strah, se o tem posvetuj starši, učitelji ali pa kakšnim odraslim, ki jim zaupaš. Lahko pa kličeš tudi na Tom telefon.